Dai pasamo upam, dai je tole začelo samo od sebe. Je. Zdaj oddajam v živo, pravi opomnik na mojem telefonu. Tako da očitno smo v živo, jaz danes tole mečkan improviziram, ker sem še na dopustu in delam brez računalnika. Tako da ne vidim točno, kaj se dogaja. Moja kavica je tukaj, pripravljena. Upam, da tudi vi, ki gledate, da ste že popili kavico ali pa nekaj, kar vas jutraj navdihne ali pa napolni ali pa kakorkoli drugače vam da zagon za dan. Ravno zadnjič sem imela z eno life coachinjo Petro Kmetec tudi en pogovor in me je vprašala, kakšen je moj ritual. Viktorija, pozdravljena, tudi ti. In me je vprašala, kakšen je moj ritual, če imam kakšen ritual, in sem ugotovila, da ja, zjutraj imam jaz ritual, in sicer v miru pojesti zajtrk, si pripraviti kavico, in si vzeti čas zase. In to je nekje najbolj tisto, kar me pripravi na moj dan. In evo, danes bomo pogledali strahove. Danes se bomo ukvarjali s strahci in strahovi. Zdaj pa mene samo zanima, če mi bo tole... ne bom mi uspel, ker imam preveč v zadnji stvari. Na podlagi v bistvu dveh dogodkov, ki sta se zgodila prejšnji teden, sem rekla, ok, zdaj pa čas, da spregovorim o strahovih, ker je to ena stvar, ki smo jo naučeni. Zdaj jaz upam, da je zvok v redu in vse, da me dobro slišite, samo jaz tole preverim kar na telefonu, da vidim, če zadeva funkcionira, če smo v živo, če mi kakšnega všečka spustite, kaj tazga bom videla, ali pa če pokomentirate, zaželite dobro jutro, bom tudi videla, da ste pokomentirali, tako da vidimo, da se slišimo. Aha, zgleda, da dela. Zgleda, da dela, odlično. Aha, tole moj nov software kaže enega zombija, ki laufa vsakič, ko nekdo kaj všečka, tako da bom jaz tudi videla, kaj se dogaja, se pravim, danes sem malo tehnično okrnjena. Torej, danes bomo govorili o strahovih in sicer sam mečkan, odi, pridi sem, pet sem. Ne, slište ga verjetno, pidi sem, zdaj mi bo nagajal. Zdaj mi bo nagajal. Hvala, Darka, super se vidi, sliši, Bernarda, tudi pravi, živjo. Ok, se pravi, se slišimo. Probala takole ga pokazati, evo. Evo, tlele mi mešaš trene. Tole je Odi. Odi, ki ima zdajle svoj moment. Tako na hitro ste ga videli, ker je hiter. V glavnem, in prejšnji teden sta se zgodila dva dogodka, tako da danes bom govorila o psih. Ampak, vsakeč, ko bom rekla besedo pes, jo vi nadomestite s svojim strahom. Se pravi, če imate kakšen strah od tega, kaj se bo zgodilo v prihodnosti, do tega izguba zaposlitve, sprememba v življenju, karkoli, dajte v bistvu to nadomestiti z besedo pes, oziroma, ko bom jaz govorila o psih, vi razmišljajte o svojih strahovih. Namreč, jaz sem imela tudi že prej 15 let psa, špela, čau. Jaz sem imela že 15 let tudi psa prej, ki je bil res velik, črn, 40 kil je imel, ampak najbolj prijazna duša na svetu. In vedno sem opazovala, kako se ljudje, se pravi na istega psa, odzivajo različno. In ko vidiš enkrat, da pes sploh ni problem, ampak da je odziv ljudi na psa tisti, ki pravzaprav definira, kakšna je njihova realnost v zvezi s tem psom, takrat potem začneš razmišljati, ok, dajmo malo pogledati globje v te strahove, ker veliko ljudi je strah psov. In prejšnji teden sem imela dve situacije. Mislim, da je bila ravno torek pa sreda, ampak
niti ni pomembno. In tudi vas bom zdaj prosila, da ne razmišljate o tem, kdo je imel prav, kdo ni imel prav, a bi mogla jaz imeti psa na povodcu ali ne. To zdaj je pravzaprav irrelevantno. Gre za zgodbo, za način, kaj se je dogajalo. In sicer prva zgodba, s kolegom sva bila zmenjena na kavi v lokalu in prideva tja, jaz pridem z Odijem, se Odi tam lepo uleže, pri sosednji mizi so imeli pa tudi enega velizga zlatega prinašalca in eno punčko, ki je bila stara tam ene 3 leta. In ko so popili kavo, tista gospa pa pač njena mama, so dali punčki 5 evrov in rekla, ok, zdaj pa pejt uniteti na takarci tole plačati. In je ona lepo vzela tist denar in se obrnila in zagleda Odija. In zdaj tista punčka ni čist vedela, a bi šla mem, a ne bi šla, kaj bi, kako bi. In tako naredi 2 koraka in seveda Odijo je zaslišal in ker je ležal, se mu dvigne glavo in jo pogleda in ona zelo strašno teče nazaj k mamici. In mamica jo potolaž prav, ne, ne, se vse v redu, zelo je prijazen, nič ne bo narobe, sej veš, da kuški ne grizejo, ti kar pejta, ne. In ona spet gre in ker je že drugič prišla, je Odi ustal, ne, se pravi, je bil še malo bolj grozen, ne, se pravi, samo usedel se je. Sem telefon pozabila izklopiti. Teče nazaj seveda k mamici. In mamica je spet potolaž, ne, ne, vse je v redu, ti kar pejt mem, nič ti ne bo naredil. Je bila punčka, ni bila čist prepričana, ne. Pol pa mamica prav, kaj pa, če bi šla okol, ne, okol mize po drugi strani, pa ne bo mem njega treba. In ona res gre okol in ga gleda, Odinjo gleda, da natakarci tist denarjo navrne nazaj. In gre nazaj in pol gleda, a ne gre spet po oni strani mize, a ne gre mem Odija. In Odijo gleda in ona gre tako zelo počas, pa zelo tako po stranu kol. In kaj videla, da je šla mem in se ni nič zgodil, je tekla k mamici in je bila čist ponosna sama nase in mamica je bila vesela in vse je bilo super. In se oni poslovijo, to je to, jaz tako. Dobro, ne, lepo je mamica spalala tole zgodbo z psom in strahom. Naslednji dan grem v bistvu čez šolsko igrišče in zjutri običajno ni tam nobenega zdaj med počitnicami, ker je tak velik pravzaprav ograjen, jaz tudi jaz spustim zato, da zjutri laufa, da sprosti tisto energijo, ki se je po noč nabirala. Sta pa sedela tam pri mizi, tudi ena mamica, pa en otrok, ki je bil pa tam ene 5-6 let star, fantak. In Odi običajno ima tako veliko plastično flašo, če jo kje pobere ali pa kakšno tako veliko plastično smet in s tistim laufa okrog. In ravno tam pri mizi je bila ena vrečka, taka aluminijasta in seveda jo zagleda in laufa tja. K vrečki, ne, ne, k mizi, ampak se je otrok ustrašil. Se je tist fantak ustrašil, mami, in skočil na ročje. In mama ga objame in začne delati šic, in potem še vzame en papir in še s tistim začne mahati, kao ne gre pes stran. Seveda, mlad pes in če mu ti z nečem mahaš, to vzame kot igro. In je in potem se je začela dreti, dejte psa na povodec, a ne vidite, da je otroka strah, kaj se pa greste, šolsko igrišče je, prijavila vas bom, v glavnem se je začela zelo na veliko dreti, jaz tako jaja pokličem Odija, ki seveda ga je še zmeri zanimala tista mahajoča stvar in je bilo malo težje ga priklicati. In potem ga dam na povodec in ona se še kar dere. Da kakšna sem, kako sem nesramna, kako strašim otroke. V glavnem jaz tako, ja, grem naprej. In potem jo slišim, ko otroko razlaga, ki je bil pač prestrašen, ne, ja, ona bi ga mogla imeti na povodcu, ne smejo psi tako laufati. V glavnem na ta način je potem sta imela še kar dolg pogovor. In prejšnji dan situacija, pa ta dan situacija je bilo tako prav tisto, kar sem rekla, lej, kako smo naučeni, kako se soočamo s svojimi strahovi.
Se pravi, gre za istega psa in pravzaprav v bistvu odziv dveh različnih staršev, kako v bistvu, ker sta se oba otroka ustrašila, kako sta se odzvala na to. In sem začela razmišljati, da dejansko mi smo naučeni, kako se strahovi soočamo. Ne glede na to, a je bilo to zavestno strani staršev ali nezavedno, smo naučeni. In sicer v prvem primeru, če pogledamo, je punčka ob ustrezni spodbudi premagala svoj strah. In ko ga je premagala, je bila nase zelo ponosna. Ne? Kar pomeni, da naslednjič, ko se bo soočila z nekim strahom, bo že imela izkušnjo tega, kaj pomeni jeti čez strah. V drugem primeru otrok ni dobil te možnosti, zato ker ga je mama branila, se pravi, drugi bojo poskrbeli. Jaz bi morala poskrbeti, da je strah na povodcu, a ne? Se pravi, da se nič ne zgodi. V bistvu fantak se je s tem, bom rekla, naučil, da morajo drugi nekaj narediti, da njega ne bo strah. A ste dobili občutek, kaj pomeni v bistvu to, kako se soočamo z istimi zadevami. Daj, v nadaljevanju bom razložila, iz česa strah pravzaprav nastane, a ne, in česa nas je zares strah in vam dala tudi par takih vprašanj, ki se jih vprašate. Tako da začnite razmišljati o tem, kako pravzaprav so vas tudi, kaj je privzgojeno, kako so vas starši učili, kako se soočati s strahovi. Ne? A ste dobili spodbudo, pa v bistvu iskanje rešitev, kako greste mem tega, ali so vas v bistvu tolažili, pa v bistvu vam dali program, da morajo drugi poskrbeti. Ne? Ker tudi dejansko še eno zgodbo imam, ne? Ki je prav tudi na to vezana, in v bistvu prednjo povem, a ne, ker res predstavlja tisto naše notranje doživljanje, ki ni odvisno od zunanje situacije. Res ne. Namreč, v bistvu nas je strah zaradi dveh stvari. Eno so, kje si odi, pejte pokazati. Ega, na boš, v redu. Ma on svoje. Strah nas je v bistvu zaradi dveh stvari. Eno so pretekle izkušnje. Zaprav pretekle izkušnje, ko nismo imeli ali dovolj informacij, ali dovolj znanja, ali dovolj izkušenj, da bi se soočili z neprijetnimi posledicami, ki so nastale zaradi določenih situacij. In potem nas je strah, da bi se to ponovilo, ker ni bilo prijetno. Zaprav in edina rešitev, da to vrstne strahove pravzaprav razrešite, je, da ozavestite izkušnje in se iz njih nekaj naučite. Se pravi, jaz vedno rečem, danes v tem trenutku imate več znanja, več izkušenj, več informacij lahko pridobite, kot takrat, ko se je nekaj zgodilo. Sploh, če je bilo to v otroštvu. V otroštvu se pa še to globje zapišejo stvari v naše nezavedno. Ko smo ravno pri psih, ne, pes je enako strah. Moja sestrična je, ko je bila čist majhna še v vozičku, je sosedov pes, ki je bil čist prijazen, pa nič tako, samo pač na voziček je skočil, dal je tace gor in se ga je ona ustrašila. In ker je bilo to v zelo zgodnjem obdobju, je ta strah šel zelo globoko in ona se je celo življenje bala psov, dokler ni pač kot odrasla rekla, ok, jaz moram to razrešiti, se je začela s tem soočati in ugotovila, da s pomočjo razuma, tukaj nam pa razum lahko pomaga, da lahko to razreši in da ni treba, da se boji vsakega psa, ker ne bo vsak pa skočil. Ne? Ampak to je bilo globoko not zapisano v njenem pravzaprav celičnem spominu. Tako da to recimo je ena taka stvar, kjer, bom rekla, je upravičeno, da naše telo odreagira.
tako kot, ne vem, jaz, ko sem imela še kot mlada voznica takrat svojo prvo prometno nesrečo, sem se en morit zabila in vsakič, ko sem nekomu bliže prišla, mi je takole naredil krč, ne, oziroma noter, v strahu, kaj če se spet zabijem, zato ker me je bilo strah škode, niti ne tistega samega trka, ampak tista škoda, ki je nastala, vse tiste komplikacije in vse to tega si nisem želela. In potem sem sama sebe, okay, pa zdaj ne bom jaz vedno, ne, vsakič imela 20 metrov razdalje sam zato, da mene ne bo strah in sem v bistvu počas se začela reprogramirati, tako da sem zavestno v bistvu šla čez to, da sem malo bliže pripeljala in ko je bilo dost ponovitev, a ne, pač je to izzvenelo. Zato, ker se je moj sistem, moje telo, celoten energetski sistem spet naučil, da je ok, da je, če pridem bližje. A ne? Tako da stvari, ki so za nazaj, jih mi kot odrasli ljudje. In vi, ki gledate, ste odrasli ljudje. Če ste odrasli, dajte en like stisniti. Če ste odrasli ljudje. Tako da vidim, da poslušate, da ste odpadali, da ste še z mano. V glavnem, kot odrasli ljudje lahko zavestno preprogramiramo sami sebe z novimi izkušnjami. Se pravi, za pretekle strahove so zelo, zelo, zelo fajn ponovitve, se pravi, da greste zavestno čez, razen če so to take situacije, ki jih pač ne morete ponoviti, ne? Ampak tudi tukaj lahko greste z razumom, ok, če bi se situacija ponovila takšna, kot je, kaj bi vi naredili drugače? Kaj bi, na kakšen način bi še lahko reagirali? Se pravi, takrat ste tako, kaj se da še drugače? Vidim, da se strinjate oziroma da se zavedate, da je lahko drugače. Tako da, to je ta del in tukaj bi zdaj z vami podelila še tisto drugo zgodbo, tudi o strahovih. In sicer, kot sem že na začetku omenila, je bil moj prejšen pes Dim zelo prijazen, in na koncu je bil star 15 let in ta teden ravno mineva eno leto, odkar je odšel v večna lovišča. In to je bilo, se pravi, glih približno eno leto nazaj, kakšen teden pred tem, preden smo ga peljali na injekcijo, ker je bilo pač na koncu že, ker se je že težko premikal, težko je vstal, imel je pač starostne težave. Komi se je premikal. Jaz sem ga imela na povodcu, zato da sem ga za sabo vlekla, da sva se sploh kam premaknila kombi, ker tam vohal, pa pozabo je, pa gluh je že bil. V glavnem, tako, imel je že kar velik težav. In jaz sem imela, se prav takrat sem že imela dogovorjen termin pri veterinarju in grem zjutraj ven z njim in pride ena gospa, pa na povodcu sem ga imela, in stopim ven iz bloka in ona, ena starejša gospa, se zadere name, dejte ga bliže k sebi, da ne bo skočil name. Veste tako, gospa, ta pes ne skače več, ne, je pa prestar. Pa ona pravi, se vse, jaz se ga bojim. Takrat pač sem bila v čustvenem stanju in sem tako rekla, gospa, ta pes ima čez en teden pri veterinarju dogovorjeno injekcijo, nehite. V glavnem, dajte se malo spraviti k sebi. V glavnem, in jaz grem, ona gre noter v blok, jaz grem. Pride čez en čas, spet sem bila na kavi, v sosednem lokalu, in pride mem in me tako zagleda in stop do mene in se mi začne opravičevati, da je še lepol dojela, kaj sem ji rekla, pa da je res pretirano reagirala. In sem pa, ok, sem rekla v redu, ampak zdaj pa mene zanima, ne, odkje je taka reakcija, oziroma kaj, česa gospa ni videla, ne, ker pes je bil res, ko mi se je premikal, vsi v gobec, že tist, ki vidiš, da je pa star pes. In sem jo vprašala, če je imela kdaj slučajno slabo izkušnjo. In ona prejel, da ne,
gospod Kos, zakaj se pa pol toliko bojite, odkje pa ta strah? In ona pravi, ja, enkrat je šla moja prijateljica mimo ene kmetije in je prilaufal en velik pes in skočil na njo. In se je ona toliko strašila, da je skup padla in je pol kmet jo mogel oživljati in v bistvu so rešilca klicali in tako in je imela ful slabo izkušnjo. In jaz se bojim, da bi se meni isto zgodilo. Pa jaz rečem, pa ste bili vi takrat zraven, gospa, ko se je to dogajalo, pa ona tako... Ne, nisem, samo ko je ona meni to razlagala, je bilo meni grozen, da bi se tudi meni to zgodilo, ne? Pa jaz tako rečem, gospa, kako ste bili pa vi takrat stari? Pa ona pravi, ja nekaj čez 20. Zdaj je bila pa kar krepko čez 60. Se pravi, in pol jaz rečem, gospa, se pravi, zaradi enega dogodka, ki se tudi niti vam ni zgodil, in to pred 40 leti, je vas že 40 let strah. Ne? In je ona rekla, ja. Vesko, ja, pa vas to nič ne mota, ne? Pa pravi, ah, se sem navajena, se če so psi na povodcih, pol ni problema. Vesko, gospa, veste, jaz se pa profesionalno ukvarjam s tem, da ljudem pomagam jeti čez strahove, da se jih znebijo. Vam dam mojo vizitko, pa me pokličite, pa to lahko zelo hitro rešva. Pa ona, ne, sej ok, sej hvala, ampak ni to hudo, sej zdaj sem že navajena in tako je kar nekaj govorila in je kar šla. Se pravi, gospa, tudi po 40 letih je bila že toliko navajena svojega strahu, da ni bila pripravljena niti prisluhniti, kako ji lahko pomagam oziroma kako se lahko tega znebi. Spet, dajte poslušati, kaj se tukaj dogaja. In dajte pogledati, kje v svojem življenju vi vlečete en svoj strah, ker se ga dejansko, ne vem, bojite razrešiti, bojite spustiti in iti naprej. Ne? Zapravi, to, kle, ta zgodba mi je, res mi je z profesionalnega stališča mi je fascinantna. Ne? In recimo, sploh ni treba na neke hude coaching zadeve, lahko je... lahko je to ena seansa, ta, recimo ta gospa bi lahko eno seanso v eni seansi to rešila, pa kapljice bi dobila in bi zadeva bila rešena in bi lahko mirno hodila okoli brez strahu, da kjer pes bo zdaj skočil na njo. Ne? Tako da to je recimo ena taka ne, zgodba, ki vam lahko pomaga, da dajte razmišljati, kje se vam to dogaja, kje vi vlečete neke strahove, ki vas ne podpirajo več oziroma ki vam pravzaprav delajo več škode kot koristi. Tako da, jaz sem videla, da se je en velik komentarček pojavil, samo da pogledam, ker tole moram pa pogledati prav na na telefonu. A ste najdel kakšno podobnost s svojimi strahovi? Se pravi, posod, kjer je pes, sem rekla, da dejte noter svoj strah. Ne, se pravi, pes je v tem primeru samo kot neka prispodoba. Ampak, kot sem omenila, meni je fascinantno, kako pravzaprav... Takole. Ho, kje pa je zdaj to? Aha, Viktorija je opisala svojo zgodbo, ki jo lahko preberete spodaj v komentarju. Tako da, Viktorija, hvala, ker si podelila svoj pasji strah. Ker to je primer, ne? Lahko... Potem imamo pa še drugo. Najprej sem rekla, da eno nas je strah preteklih zadev, da se ne bi ponovile. Drugo so pa strahovi vezani na prihodnost. Še te razložim, še te povem. In sicer prihodnost je pa nekaj, kar ni poznano. Ne? Zdaj za preteklost mi že vemo, kaj se lahko zgodi. Imamo že izkušnjo. Tudi če je neprijetna, tudi če je negativna, je izkušnja, na katero se lahko opre naš um. Za prihodnost pa nimamo, ne vemo, je neznano. In
V bistvu strahovi, ki so vezani na prihodnost, so vezani na neznano. Ne, na to, česar ne poznamo, ker naš um gre v paniko. Oh, tega ne poznam, to se mi še ni zgodilo, nimam rešitev. In je strah način, da nas zavaruje pred tem, da se, kako se pravzaprav lotevamo stvari v prihodnosti. Ja, in zavaruje nas pred tem, da se bi nam kaj hudega zgodilo, zato ker nima rešitev. Tamle strah pred višino. Strah pred višino, ja, to so strahovi, ki so vezani, se pravi, na zelo kakšne preživetvene zadeve. Takšne strahove se da razrešiti sorazmerno hitro. Zdaj, jaz ne oglašujem vsega, kar počnem, ampak recimo ena taka vodena vizualizacija oziroma hipnoza, da uporabim to besedo, zna take stvari zelo lepo razrešiti. A ne? Jaz imam drugačno narejen tudi tečaj hipnoze, tako da take stvari tudi znam razrešati. Vedno pa delam ob podpori cvetnih esenc, zato ker gre lažje, hitrejše, brez rekla nekih hudih čustvenih pretresov potem. Tako da tudi ne glede na to, kam greste to razreševati, komu, dajte se oskrbeti sami, če tist terapeut, tista oseba ne ponuja tega, dajte se oskrbeti sami z esencami, ki vam potem v bistvu pomagajo in vas podpirajo. Neznano. Torej, strah pred neznanim razrešimo tako, da se dobro pripravimo, da spoznamo, da zberemo čim več informacij. Se pravi, jaz pravim, ljudje, ki se zelo bojijo psov, običajno jih ne poznajo sploh, ne poznajo niti njihove govorice telesne, niti niso pozorni na to, kakšnega psa sploh vidijo. To je tist primer gospe, ki ni videla, da je to star pes, ki ne more več skakati, ki se lahko mi premika, ker v njeni glavi, v njeni realnosti je bil samo velik črn pes. In njen strah skupiti, se pravi tisto, ko damo, seveda bo skočil, seveda se lahko kaj groznega zgodi, pa večje, kaj je hujše to, če skoči. Ale, se pravi, biti prisoten v trenutku in zdaj in videti stvari takšne, kot so, ne takšne, kot jih nariše naš prestrašeni um. To je recimo eno tako, a je zdaj le to, in to je treba zavestno delati, a je zdaj le to res nevarnost ali jo samo jaz vidim kot nevarnost. Zakaj, ne, se pravi, a poznam dovolj dobro pse, da sploh lahko prepoznam, kdaj je kakšen pes grozeč, pa kdaj ne. Jaz sem se pač, vsi tisti, ki imate psa, točno veste, da ste se naučili brati pasjo govorico, da vidite že od delač, v kakšnem razpoloženju je pes, ki prihaja naproti, da vidite, v kakšnem razpoloženju je vaš pes in lahko predvidite, kaj se bo zgodil. Ker če on pride vas nasršen nasprot, pa vaš pes je vas nasršen, se pravi, lahko predvidimo, da se bosta stepla, če pridete skupaj in takrat se moramo izogniti. Če pa pride en vas mahajot z repom in drug vas mahajot z repom, potem je pa to zelo majhna verjetnost. Se pravi, več kot imamo informacij, bolj kot poznamo sovražnika, lažje lahko predvidimo. Se pravi, predvidevanje je tisto, ki nam pomaga, predvidimo pa lahko na podlagi tega, da imamo dovolj informacij. Tako da, dajte spoznati svoje strahove, dajte se pozanimati, ne? Dajte, zdaj, če recimo strah pred višino je bil prej omenjen, ne? Kaj je zares, kaj je zadej, ne? Ni strah, strah nikoli ni kar sam po sebi, samo strah. Kaj je zadej, kaj je najhujše, kar se lahko zgodi? To je eno tako vprašanje, ki si ga lahko postavite. Kaj je najhujši možni scenarij, ki se lahko zgodi? Se pravi, zdaj pač vsak imam to mečkan drugače, ampak če je to strah pred višino, koliko visok mora biti ta višina, da me rata strah? Ne? A je to, ne vem, 3 nadstropja, a je to 1 nadstropje, a je to 1 meter, a je to že lojtra, a ne? Okay, ne? In če je recimo, ne vem, ena, bom rekla, una lestovka, jo
v A postavimo, ker je dost mehna, kaj je najhujše, kar se lahko zgodi? Dol padem. Okay. Kaj je najhujše, kar se lahko zgodi, če dol padem? Ne? Ja, udarim se, okej. Okay. In kaj bom pol naredila, ker se bom udarila? Ja, verjetno si bom dala obkladek. Aha, okej, okay. Se pravi. Imam že dovolj informacij, da ni več toliko neznank. Se pravi, sem že pripravljena na to, da če padem z lestve dol in se bom udarila, da grem po obkladek. Na ta način smo se že pripravili. Se pravi, okej, če je pa to, ne vem, 13 stropja visoko, okej, kaj je najhujše, kar se mi lahko zgodi? Ja, da dol padem, v redu. A je ograja? Je. Se pravi, kaj je najhujše, kar se lahko zgodi? Se pravi, da se ograja zlomi. Iz česa pa je ta ograja? A je trdna ali ni trdna? V bistvu začnemo raziskovati ta lasten strah. Se pravi, v bistvu me niti ni strah same višine, ampak tega, da dol padem in da, ko dol padem, da se mi lahko zgodi, ne vem, ali da umrem, ali da se poškodujem, ali ne vem, nekateri bojo ugotovili, da jih je veliko bolj strah tega, da bi preživeli pa živeli kot invalidi, nekateri bojo pa ugotovili, da jih je strah tega, da bi umrli. To gremo zdaj v ekstreme, da se razume. Se pravi, bolj ko spoznate, bolj ko raziskujete, bolj kot sami sebe vprašate, česa vas je zares strah, kaj se skriva še spodaj, lažje boste v bistvu šli naprej in se soočali s temi svojimi strahovi. Tako da jaz vidim, da tudi pridno ste komentirali, da ste pisali o tem tudi, kako se vi soočate s svojimi strahovi. Če imate kakšno stvar, ki vam je delovala, dejte zapisati. Dajte zapisati, zato ker bo lahko nekdo drug prebral in mu bo to pomagalo. Ker, a veste, drugemu s tem pomagamo, ker nekdo že ima rešitev, za katero drug še ne ve. In ko si v bistvu, zato vas želim spodbuditi, da tudi spodaj vpišete ali kakšne svoje izkušnje, tudi potem, ko se video konča, kaj je vam pomagalo iti čez strah. Ker več kot bo tega, nekdo, ki bo bral, ki mogoče nima izkušenj, ki mogoče v otroštvu ni dobil podpore za soočanje s strahovi, bo bral vaše izkušnje. In ko bo bral vaše izkušnje, bo v bistvu dobil načine, različne tehnike pravzaprav soočanja s strahovi in bo rekel, aha, tlele, ja, jaz imam pa podoben, kaj pa, če to probam. Tako da ne se ustrašiti strahov, je moje današnje sporočilo. Ne se ustrašiti tega, da vas je strah. Dajte to razrešiti, zato ker strahovi vas zakrčijo, vas ustavijo in vam onemogočajo, da bi se svobodno in lahkotno premikali skozi življenje. Tako, zdaj pa mislim, da je bil to tak lep zaključek, da lahko tole kavico zaključim. Jaz jo še malo imam, ker to govorim, da pozabim piti vmes. Tako da to je tisto, kar želim torej danes z vami deliti. Upam, da ste se tudi skozi te primere, ki sem jih dala, da ste kaj spoznali, prepoznali, se naučili. Lahko mi tudi v zasebnem sporočilu napišete vprašanje, če niste dobili odgovora v temle videu, ampak dajte se pomatrati, pa v bistvu raziskati, kje so stvari podobne z vašimi strahovi. Zato sem povedala zgodbe, da se lahko prepoznate. Mislim, da je bilo eno vprašanje spremembe v življenju, izguba zaposlitve. Okej, ja, izguba zaposlitve. Kaj je tisto, česar vas je zares strah? Ker, tako bom rekla, za tiste, ki ste pripravljeni delati, je vedno se najde delo. Za tiste, ki ste v nečem dobri, vedno so delovna mesta na voljo. Vprašanje je samo, ali ste dovolj usposobljeni, da jih poiščete. A vas je res strah samo izgube zaposlitve? A vas je strah tega, da boste ostali brez denarja? A vas je strah, česa vse vas je še zraven strah, ker nikoli ni samo izguba zaposlitve?
Včasih je to lahko velik blagoslov, ker tam, kjer ste bili, če sploh, če niste bili zadovoljni in ste z odporom hodili, hvala Bogu, da izgubite tako zaposlitev, zato da poiščete tako, kjer boste z veliko več veselja hodili. In no, to bi lahko bil celo nov kofetkanje. Tako da ne bom šla zdajle v to naprej, ampak ja, dejte pogledati vse svoje strahove, ki so vezani na tist vaš en strah. Česa vas je še strah? Kaj vse je tisto? Dejte si zapisati. Dejte pisati. Ker ko pišete, v bistvu vaši možgani to vidijo in lažje razrešite. Ok, to je to. Če imate kakšno vprašanje tako z druge teme, mi ga postavite lahko ali v spodaj v komentarju, ker pa bom šla še vse enkrat vse komentarje prebrati, ali pa v zasebnem sporočilu in bom naredila na temo kofetkanja na to vaše vprašanje, ker tudi meni je lažje, če vem, s čim se vi ukvarjate, pa da vam potem pri tem pomagam. Se rekla, da bom zaključila že mečkem prej. To je to. Uživajte v teh dneh, uživajte v soočanju s svojimi strahovi, ker ko jih boste premagali, se boste ob tem počutili ponosno, pridobili boste na samozavesti, fajn se boste počutili in boljšo. Lepo se imejte. Čau, čau.